Center za usposabljanje Elvira Vatovec Strunjan je ustanova, ki že 70 let skrbi za vzgojo in izobraževanje otrok in mladostnikov z motnjami v duševnem razvoju na slovenski obali in Krasu. Tako, 70 let je dolga doba našega obstoja. Leta 1953 se je tedanji ravnatelj tako imenovane gluhonemnice odločil, da otroci potrebujejo šolo. Naši otroci, in je ustanovil pomožno šolo. Sicer uradno smo bili ustanovljeni šele leta 1955 in od takrat do današnjega časa se je marsikaj spremenilo. Teh otrok je vedno več, tako da smo se iz Portoroža potem preselili v frančiškanski samostan. Tukaj smo bili spet v hudi prostorski stiski, zato smo imeli tudi ustanovljene 3 oddelke na Mladinskem letovišču, na Debelem Rtiču. No, potem leta 1976 pa je bila zgrajena tale šola, v kateri smo danes. Pomemben mejnik je bil tudi leta 1975 ustanovitev enote v Divači. Tedanje vodstvo se je odločilo, da bi bilo bolje, če bi bila šola bližje otrokom, ki prihajajo s Krasa. V tistem času smo imeli tako v tej šoli kot v Divači tudi dom. Se pravi, so učenci tukaj lahko med tednom spali in potem med vikendim šli domov ali pa ostali na šoli. No, in kot sem že povedala, leta 1992 so pa 2 naši specialni pedagoginji sta zaorali ledino in sta začeli nuditi pomoč učencem na rednih osnovnih šolah. In takrat potem smo tudi ustanovili to našo mobilno specialno pedagoško službo. Njihovo delo temelji na timskem pristopu in skupinski ter individualni obravnavi otrok. Izvajajo več programov vzgoje in izobraževanja oziroma usposabljanja oseb s posebnimi potrebami. Tako, v našem centru izvajamo 2 programa. En program je prilagojen izobraževalni program osnovne šole z nižjim izobrazbenim standardom, kamor so vključeni učenci z lažjo motnjo v duševnem razvoju in tisti, ki imajo primanjkljaje na področju učenja. In pa posebni program vzgoje in izobraževanja, kamor so vključeni učenci z zmerno in težjo motnjo v duševnem razvoju, s tem, da imamo te učence oziroma varovance tukaj do 26. leta. Program osnovne šole poteka tako kot vsi programi rednih osnovnih šol, se pravi od 1. do 9. razreda. Posebni program vzgoje in izobraževanja pa je razdeljen na 6 stopenj. In sicer prve 3 stopnje so obvezne, ker trajajo 9 let. Potem pa lahko varovanci, tudi odrasli, še ostanejo pri nas. In sicer do 26. leta v programu, ki se imenuje program za učenje, oziroma učenje za življenje in delo. Tako. To je pa izbirno. Naši otroci z osnovne šole se potem po končani osnovni šoli vključijo v srednje šole, v nižje poklicno izobraževanje. Medtem ko učenci iz posebnega programa oziroma odrasli se vključijo v varstveno-delovne centre. V centru si prizadevajo razvijati delovne navade pri otrocih, pa tudi njihovo samostojnost in strpnost v odnosu do drugih in jih kar se da najbolje usposobiti za uspešno in čim bolj samostojno vključevanje v družbeno življenje. Za razliko od rednih osnovnih šol imamo na naši osnovni šoli z nižjim izobrazbenim standardom predmet socialno učenje. To od 1. do 6. razreda, kjer otroci v bistvu pridobivajo znanja in vedenja, da bodo lahko nekoč konstruktivno se vključili v različna socialna okolja. Medtem ko v posebnem programu pa je na zadnji 2 stopnji, se pravi 5. in 6. stopnja, sta namenjeni prav temu, da se odrasli zdaj že, preko različnih znanj, preko različnih vsebin čim bolje vključujejo v socialno okolje, ki jih obdaja. Se pravi, oni v bistvu ponavljajo to, kar so se do sedaj učili in pridobivajo nova znanja o tem, kako biti čim bolj samostojni. Poleg vzgojno-izobraževalnih programov v sestavi centra delujeta še mobilna specialno-pedagoška služba in podaljšano bivanje. Poleg tega imamo tukaj pri nas še izvajamo mobilno specialno-pedagoško službo. To pomeni, da naše strokovne delavke delajo na rednih osnovnih šolah. Trenutno pokrivamo 14 rednih osnovnih šol. Smo tudi v eni srednji šoli in v enem vrtcu, kjer naše strokovne delavke in delavci pomagajo učencem z učnimi težavami. K splošnemu napredku učencev prispevajo specialni pedagogi, šolska svetovalna služba, fizioterapevt, medicinska sestra, psiholog in nekateri zunanji sodelavci. Pri nas so zaposleni večinoma specialni pedagogi, oziroma nekoč so bili to profesori defektologije,
in pa inkluzivni pedagogi. Težava je v tem, da je specialnih pedagogov vedno manj, se ne vpisujejo in zaradi tega imamo velike težave s kadrom. Drugače imamo pa tukaj organizirano tudi fizioterapevtsko službo za naše otroke, imamo zaposleno fizioterapevtko, imamo zaposleno medicinsko sestro, ki pomaga pri tem, in pa druge strokovne delavce, kot so psiholog. Morali bi imeti zaposlenega še logopeda, ampak žal logopedov, tako kot specialnih pedagogov, ni in jih primanjkuje. Kako ponavadi poteka šolski dan in na kakšne vse načine motivira učence za delo in učenje, nam je povedala razredničarka 2. in 3. razreda osnovne šole z nižjim izobrazbenim standardom. Moje poučevanje je tako, da pridemo zjutraj v šolo, ob 8. zjutraj se začne pouk. Se pogovorimo najprej z otroci v krogu, kaj so delali doma, kakšne težave imajo, kako se počutijo in tako naprej. Nato pa pregledamo, kateri urnik imamo, kaj bomo delali danes, se pogovorimo, no in potem počasi začnemo z delom, ne. Tako kot je vsak dan po predmetniku, kot je v večinski osnovni šoli. Učence motiviramo na različne načine, s spodbudami, z pomočjo, z nagradami različnimi, ne, ali so to pohvale, ali so kakšne druge nagrade in seveda za vključevanje njegovih močnih področij, ne. To je še najboljša motivacija za otroka, ne. Začneš z močnim področjem in potem nadaljuješ naprej, ne. Svojim učencem poskušajo omogočiti razvoj vseh tistih veščin, ki bi jim pomagale pri uspešnem vključevanju v družbeno okolje. Pomagajo jim razvijati se na vseh tistih področjih življenja in dela, kjer se lahko izkažejo in dokažejo. Pri mojem delu je najpomembnejše to, da jaz poznam vsakega otroka, da poznam njegova močna področja, mu naredim njegov individualni učni načrt in potem pa delamo potem individualno, kar otroku primanjkuje, kar potrebuje in poudarjamo njegovo močno področje predvsem, ne. Center za usposabljanje Elvira Vatovec Strunjan pokriva 9 občin. V sklopu centra deluje tudi enota v Divači, kjer izvajajo posebni program vzgoje in izobraževanja ter podaljšano bivanje. Trenutno je vanj vpisanih 6 učencev. Trenutno je pri nas 110 učencev, s tem, da mi nimamo šolskega okoliša. K nam se vključujejo učenci na podlagi odločbe o usmeritvi, ki jo izda Zavod za šolstvo. Naš ustanovitelj je občina Piran, pokrivamo 9 občin, se pravi 4 obalne, potem pa še Divača, Ilirska Bistrica, Sežana, Komen, Hrpelje-Kozina. In v bistvu iz vseh teh občin prihajajo k nam učenci na podlagi odločbe. Ne morejo se kar tako vpisati k nam. Ker se število otrok s posebnimi potrebami tako v Sloveniji kot tudi v centru Strunjan vsako leto povečuje, se soočajo s prostorsko stisko. Na šoli imamo vsako leto vedno več otrok, tako kot se v slovenskem prostoru povečuje število otrok s posebnimi potrebami, se tudi pri nas. Zato smo se tudi znašli v hudi prostorski stiski. V bistvu letos najemamo 2 učilnici od župnišča Strunjan in skušamo se čim bolj znajti s temi prostori, ki jih imamo. Pri hudi prostorski stiski jim bo na pomoč priskočila občina Piran, ki je tudi njihova ustanoviteljica. Glede na to, da imamo tako veliko in hudo prostorsko stisko, se je občina Piran v bistvu že odločila, da nam bo pri tem pomagala. V bistvu so že namenili v proračunu finančna sredstva za to. Mi upamo, da bodo k temu projektu pristopile tudi ostale obalne občine. V bistvu imamo največ učencev iz Koprske občine, potem takoj za njimi je Piranska občina in Izolska. In mi si v bistvu res želimo, da bi se te občine dogovorile in da bi nam zgradili prizidek k šoli. Tako bi najlažje rešili vse naše prostorske težave. Kljub težavam s prostori so ponosni na vse pridobitve, ki so jih izpeljali za svoje učence. Do zdaj, v tem času, smo obnovili sanitarije, popravili smo streho v telovadnici, na novo smo preplastili zunanje košarkaško igrišče, pa obnovili smo nekaj igral na šolskem igrišču, otroškem. Tako da nekaj se dela, v bistvu imamo pa velik problem s prostorom. V Centru za usposabljanje skrbijo, da imajo učenci in mladostniki tudi pester popoldanski program, v sklopu katerega lahko učenci sodelujejo v različnih interesnih dejavnostih. Imamo podaljšano bivanje, tako kot je na vseh šolah. V času podaljšanega bivanja imamo različne interesne dejavnosti, od športnih do likovnih, plesnih, joge. Vključeni smo v različne projekte v okviru ekošole, v okviru UNESCO, v okviru UNICEF-a.
in to naši otroci potem izvajajo različne dejavnosti, odvisno od tega, na kateri projekt se to veže. Drugače najbolj pomembno pa je to verjetno, da smo ekošola in da v skladu s tem vzgajamo otroke za trajnostni razvoj. Redno sodelujejo tudi s Krajinskim parkom Strunjan, saj se ustanova nahaja prav v njegovem osrčju. S Krajinskim parkom Strunjan redno sodelujemo. V bistvu z njimi organiziramo marsikateri naravoslovni ali pa družboslovni dan. Imamo različne delavnice skupaj, tako so se tudi oni predstavili na letošnjem dnevu odprtih vrat. Imamo v načrtu en projekt gradnjo suhozida septembra, tako da v bistvu res nam pomagajo in smo zelo zadovoljni, da smo tukaj z njimi. Naša šola je že vrsto let ekošola in to je mednarodni projekt v evropskem merilu in sicer v okviru tega programa izvajamo zelo veliko dejavnosti in projektov z ekološko vsebino. S temi projekti in dejavnostmi se predstavljamo tudi širši javnosti. Cilj tega programa je predvsem skrb za okolje, skrb, da ne onesnažujemo, ozaveščanje o klimatskih spremembah, beremo različne članke, knjige z ekološko vsebino, ustvarjamo, sodelujemo v raznih čistilnih akcijah, sodelujemo tudi s Krajinskim parkom Strunjan in sicer v zvezi z različnimi stvarmi, kot je čiščenje morske obale. Z osebjem Krajinskega parka že vrsto let sodelujemo, ker se nam zdi to zelo pomembno zaradi ozaveščanja, kako pomembno je zaščititi našo naravo, tudi šolski okoliš, kajti naša šola se nahaja v samem središču Krajinskega parka Strunjan. Izvedli smo različne projekte, med drugim tudi pomen opraševalcev za naše okolje, pomen solin, pomen morja, morskega travnika, katere morske odpadke dobimo, kako je pomembno, da ne mečemo v morje in podobne stvari. Vsako leto projekte v okviru ekošole predstavljajo na sejmu Altermed Green Vita v Celju. Na takih dogodkih je pomembna predvsem socialna komponenta, saj je za učence vključevanje v širšo družbo zelo pomembno. Tudi zato, ker jim je to na splošno precej oteženo, je povedala razredničarka posebnega programa vzgoje in izobraževanja Samira Šabič-Pečar. Torej, v okviru ekošole smo tudi prejeli veliko nagrad, priznanj, naši učenci so se tudi v zunanjem okolju s tem uveljavili. Vsako leto tudi se vključujemo in predstavljamo projekte na celjskem obrtnem sejmu Altermed Green Vita, kjer vsako leto predstavimo nov projekt. Tja gremo z učenci in tam tudi dobijo zelo pozitivno povratno informacijo strani drugih. Je bilo všeč. Ti je bilo všeč? In kaj ste delali? Liščice. Zelišča. Okay. Katera zelišča? Rožmarin. Še kakšno drugo? Lovar. Okay. Se ti spomniš, Gašper, še kakšno drugo zelišče? Olične liste. Smo tudi čaj delali iz njih na stojnici. So nas pohvalili tam. Kaj delate z Brino in Petrom v okviru Krajinskega parka? Kakšne se stvari počnete? Redno čistimo okolico. Smo odpadke, ki smo jih videli na plaži dol v Strunjanu, izvrstili. Aktivni so tudi pri športu, saj vedo, kako pomemben je za zdravje. Zato za svoje učence organizirajo specialno olimpijado. Program specialne olimpijade je namenjen učencem z zmerno, težjo in težko motnjo v duševnem razvoju. Gre za tekmovanje v športu, v različnih kategorijah, od tekov do osnov košarke,
skokov v daljino. In v ta program so vključeni vsi naši učenci, organiziramo pri nas lokalne igre, to imamo ponavadi aprila, potem pa najboljši grejo na regijske igre in tisti, ki so na regijskih igrah uspešni, se lahko udeležijo tudi državnih iger v okviru specialne olimpijade. Obstaja pa tudi svetovno prvenstvo v specialni olimpijadi, nekoč smo imeli učence, tudi so se tega udeležili, zdaj pa že nekaj let ne. V čem si sodeloval? Košarko igrali. Še kaj? Žogice pa Vortex. Od leta 2013 so vključeni tudi v slovensko mrežo prostovoljnih organizacij. Vsako leto sprejemajo nove prostovoljce, ki bi želeli pomagati učiteljem pri njihovem delu. Mi omogočamo študentom in ostalim ljudem, ki bi želeli pri nas sodelovati kot prostovoljci, da pridejo na našo šolo in pomagajo tukaj našim učiteljcem pri delu. Tega je sicer letos nekoliko manj, ker očitno študentov ni, ki bi prišli, ampak še vedno sprejemamo. Vrednote prostovoljstva sovpadajo z vrednotami šole. Naj gre za solidarnost, strpnost, spoštovanje ljudi in narave, enakopravnost ali enake možnosti za vse udeležene. Tako zapojejo tudi v svoji himni. Mi, mladi kot vsi, v šoli tiho molu smo na soncu in med rokami. Mi smo mi. Mi smo mladi kot vsi, ali velika ali majhna, ali tanega kebaka, ali vsak se nas je tu junak, ali smo lesni ali pa ne, se učimo čisto vse, ali lahko kot vse nas je plavimo. Mi se trudimo, da bi naše učence spravili do čim večje samostojnosti, tako v življenju kot pri delu. Dejstvo je, da marsikateri naš učenec ne bo bil nikoli samostojen, je pa res, da je veliko takih, ki pa bodo in ki bodo to zmogli. Tako da mi se trudimo, da bi v največji možni meri razvili vse tiste njihove sposobnosti, da bi nekoč lahko bili samostojni in konstruktivni v življenju. Zdaj, kolikor nam to uspe, upamo, da nam. Ampak, kot sem že rekla, nekateri ne bodo žal nikoli samostojni. Najbolj pomembno je, da poskrbimo za učenčevo dobrobit. In to pomeni, da poskrbimo za njegove individualne potrebe, da se razvije v okviru svojih zmožnosti. Ob sebi naši učenci potrebujejo učitelja, ki mu lahko zaupajo, ob katerem se počutijo varnega, da lahko potem tudi razvijajo svoje sposobnosti, se socializirajo in tudi vključijo širše okolje. Trud zaposlenih je čutiti tudi v odzivih učencev. Kljub konstantni prostorski stiski se v šoli počutijo zelo dobro. V njej so sprejeti in srečni, kar je na koncu tudi najbolj pomembno. Vam je všeč tukaj na šoli? Ja, všeč mi je v šoli. Tebi? Ja, zato, ki jaz in Dominik letos zaključujeva v šoli. Kaj vam je najbolj zabavno oziroma? Ja. Meni nogomet. Nogomet. Tebi? Badminton. Se razumete z učitelji? Ja, všeč učiteljce mi. Meni zelo, ki sem rad z mojim sošolci užival. Kaj še rad delaš tukaj v šoli? Rišemo. Ti? Kaj še? Ustvarjamo veliko stvari. Pišemo, delamo matematiko, računanje bolj tako. Kaj še delam? Rad poješ, sem videla. Ja, jaz sem pevec in pol. Malo Samira mi pomaga. In Branka obe mi pomagajo. Kaj ti je najbolj všeč? Jaz najraje plesem in pojem in najraje igram družabne igre s prijatelji. Ja, najraje poklepetam, tako pa tako. Ko končaš šolo, kam boš šel oziroma kaj bi rad delal? V DC Kopru šel jaz. Kaj boš tam delal? Veliko stvari. Bom lahko šival, bom lahko kaj risal, bom lahko telovadil.
Super. Tudi pakiral kakšne stvari. To grem na VDC Koper. In kaj boš tam delal? A boš skupaj z Gašperjem? Ja, skupaj. Ja, šival, še druge stvari. Kaj si najbolj želiš? Želim obi delati v obiju. Ja, želim v obiju delati. Ob jubileju so delovanje centra počastili že s kar nekaj različnimi dogodki, do konca leta 2023 pa načrtujejo še 2. Tako da v vseh teh letih se je marsikaj dogajalo in mi smo želeli to tudi počastiti z različnimi dejavnostmi. Tako smo organizirali 2 predavanji za starše naše šole, pa tudi vseh rednih osnovnih šol, s katerimi sodelujemo. Organizirali smo extempore, likovni extempore v sodelovanju z osnovno šolo Lucija, podružnico iz Strunjana. Potem smo imeli tukaj dan odprtih vrat na matični šoli, imeli smo dan odprtih vrat v Divači. V okviru 70-letnice smo tudi, nas je povabil Rotary klub Portorož, skupaj z njimi. Oni so praznovali 30. obletnico svojega obstoja in so za nas organizirali dobrodelni koncert. Načrtujemo pa še nadaljevanje v septembru, ko imamo en projekt skupaj z Krajinskim parkom Strunjan, z njimi zelo sodelujemo, in pa potem slavnostno akademijo v decembru. Mi smo mi, mladi kot vsi.